Pretekli petek je družba Zeus v Laškem predala v uporabo 4 ulične zbiralnike za male e-odpadke in odpadne baterije. Ob tej priložnosti so direktor družbe Zeus Emil Šehić, direktor komunale Laško Tomaž Novak in župan Franc Dolšek podpisali listine o sodelovanju pri projektu. Gre za evropski projekt, ki ga v 70% sofinancirata Evropska unija in Ministrstvo za okolje in prostor. S tem projektom, ki ga imenujemo gospodarjenje z odpadki, želimo spreminjati navade potrošnikov. Naša družba sicer že 10 let zbira in pa obdeluje to vrstne odpadke, električno in elektronsko opremo, ki pa glede na to, da je vedno bolj tudi v trgovinah več novih funkcionalnosti in pa potrošnje, tudi kot odpadek prihaja medmešan komunalni odpad, in v sklopu tega projekta je ključno to, da dodatno vzpostavljamo infrastrukturo, ki bo potrošnikom omogočila mesto oddajanje bliže njihovim domovom. Družba Zeus je postavila že 300 tovrstnih uličnih zbiralnikov v 91 občinah po Sloveniji, še 300 jih namerava do poletja. V zbiralnike boste lahko odvrgli prenosne baterije in akumulatorje ter elektronsko in električno opremo, kot so mali gospodinjski aparati, mala oprema in orodje, igrače na elektriko, računalniška oprema in zabavna elektronika. Zbiralniki niso namenjeni odpadnim sijalkam ter monitorjem oziroma televizorjem, ki lahko ob morebitnem razbitju onesnažijo ostale e-odpadke. V Laškem je odpadno električno in elektronsko opremo že vrsto let možno oddati na zbirnem centru Strensko. Še vedno bo center aktualen za odlaganje aparatov večjih dimenzij. Direktor Laške komunale Tomaž Novak pravi, da so zbiralniki še ena izmed pridobitev, ki izboljšujejo stanje na področju varovanja okolja v občini. V prvi fazi bomo prejeli 4 take zabojnike po dogovorih za družbo Zeus, pa v prihodnjih letih, ko se bo projekt še razširil, upamo, da bomo dobili, bom rekel, zabojnike tudi še za vsako krajevno skupnost po enega, tako da bi tudi na področju, na ruralnem področju, na področju, bom rekel, manjše gostote poseljenosti, pridobili, bom rekel, tudi možnosti, enakopravne, enakovredne možnosti tudi ostalim občanom našim. Zbiralniki bodo stali na ekootoku nasproti pošte v Laškem, ob mestni kolesarnici pri novi avtobusni postaji, na območju Badovinčeve ulice v Laškem in ulice 14. divizije v Rimskih Toplicah. Jaz mislim, da je kar velika večina ljudi, glede na vse naše aktivnosti v preteklosti, so to pridobitev nekako že dolgo pričakovali, tako da sem prepričan, da bodo ti zabojniki polni. Predvsem me pa veseli, da, bom rekel, se ločenega zbiranja vseh vrst odpadkov najbolj lotevajo naši najmlajši in seveda potem to prenašajo tudi na nas starejše. Po besedah direktorja Zeosa na dan družba prevzame približno 40 ton elektronskih in električnih odpadkov, ki se delno obdelajo v Sloveniji, še vedno pa se 45% odpadkov obdela v tujini. Ne morem reči, da v teh 10 letih nismo naredili koraka naprej, vendar cilji, ki jih bo potrebno zagotoviti do leta 2020 oziroma 2021, so enkrat večji od trenutnega rezultata. Potrebno bo zbrati 65% od količine dane na trg, kar pomeni nekje 15-16 tisoč ton, trenutno pa izberemo 10 tisoč ton v Sloveniji. Projekt bo trajal 5 let in je razdeljen na 3 aktivnosti. Prva je postavljanje omenjenih zbiralnikov, druga je postavitev zelenih kotov v trgovskih centrih, kamor bodo potrošniki lahko brezplačno oddali odpadke, tretja pa je mobilno zbiranje e-odpadkov in osveščanje na podeželju.